Tle sem tako luknja. Dober jutr, danes sva pa pri Trnavi Kluže, tle malo od Bovca naprej in ga pičiva na Rombon. Se danes bo tale tura malo drugačna, zato ker ponavadi je vedno kaj za poplezat, danes greja pa gor po lahki označeni poti. Evo ga, 5 ur do vrha. Bo pa na tej poti veliko ostankov iz Prve svetovne vojne, zato ker je bila na tem območju pred 100 leti soška fronta. Ful je dober zrihten, ker so kar luči na senzor tukaj noter. Zgodovinska Fort Herman. Evo, tukaj morava iti. Koliko je teh mušic tlele noter. Evo, tlele dol je pa ta Trnava Kluže. Tam, kjer sva začela hoditi. Se me prav zanima, koliko bo snega na vrhu. Ker recimo tlele teli vrhovi so kar pobeleni. Samo to je pa tudi osojna stran, tako da zaradi tega se je po moje sneg obdržal. Sam je pa kar toplo tlele. Se sploh ne čuti, da je zima. Se mi zdi, da je tam dol pisalo, da je to muzej na prostem tle. Ja, zato pa tudi je tok tabel. Na eni tabli je pisalo, da so poleti 1915 Italijani proti tej utrdbi izstrelili kar 3840 granat, ampak od tega jih je samo 200 zadelo cilj. Med njimi tudi 350 in 441 kilske granate, ki v bistvu že same po sebi zaradi teže naredijo škodo. No, saj to, da jih je samo 5% zadelo cilj, se sliši, da so slabo ciljali. Tam moramo upoštevati, da so to streljali s topovi z razdalje 13 km in 110 let nazaj niso imeli nobene elektronke, da bi jim pri tem pomagala. Tle kar voda noter. Ko je to kapla iz strehe.
Sam le, je tle še klet v spodje, je to sam tako? Ja, še en štuk je dobro. Je, ne? Ja, to so 3 štuki, ki je en še tle od spodaj. Ko pa je to? Sam predvidevam, da se tle dol ne sme jet. Aha, lahko. Ja, pa bomo pa šli, a ne? Matevž! Pejd sem! Ja, to je pa še klet. Tlele noter se mi pa ne da plazati zdaj. Da nam čisto sran. Gremo zdaj pogledat, kaj je tlele noter. Jo. Kva je zrihtana busna tamle dol. Ja, ja. Ja, se to so samo različni izhodi tlele. Zdaj pa spet nazaj po teh štengah. To me spominja, kad da bi šel, a veš, po jašku dol za kanalizacijo. Ja, se je to nekak. Ja, tukaj pa še ta zgoren štuk. Sam se itak je vse isto. Zdaj bilo pa fajn, da midva greja naprej. Zdaj sva tle zagonila ene pol ure ziher. Morava tudi pohteti, zato ker je zdaj dan dolg sam 8 ur pa 39 minut. Jutr bo pa sam še minuto krajši, po se pa obrne. Po se pa spet začne daljšati. Prejšnjo turo smo šli s poletnimi čevlji nekam, kjer je sneg, zdaj greja pa z zimskimi čevlji nekam, kjer ni snega. Evo ga direkt. A je ga? Jep. Je pa dost. Evo, danes pa malo nadgradnje od zadanč. Lepinja, namesto unga hleba, kruha.
Kam pa zdaj? A, tlele. Markacija. Evo ga, 1400. Se kakor sva tam dol časa zapravila, sva še dost hitra. Pot je pa v bistvu skozi kole, po gozdu pa taka široka. Tako da je dejansko lahka označena pot. Evo ga, tlele se pa zdaj že malo odpira. Zdaj se pa mogla sončno kremo namazati, ko bo konc gozda. Ja, se to, še eno pauzo. Evo, zdaj pa še malo plezanja. Ker ne more biti video brez tega, je tako. Tak je, tak. Te malo poplezati. Ja. Ale, ule. Zdaj se moraš v bistvu ful stegniti, da dobiš to šalico. Ja, sam je ful spolska, Ja. ker so kamni. Mislim, zemlja, no, ne kamni. Yep. Se ima dober za noge tlele. Gremo. Zdaj imava še 800 višinca. Ene 2 urce pa sva gor. Ker nič niso presirani. Ano. Je dobro, se itek tle živijo. Kar tole lahka označena kao. Tle sem tako luknja. Tle je tako 5 metrov luknja. Ja. Tako cel bi lahko tle not padel. Tudi na lahkih poteh je treba biti previden. Evo, še ena. Lej ta kamen. In pol pomaranče v lupki tle. Videl sem nekaj. Ja, se. Evo, zdaj pa pot tlele vmes. Sam ne bova šla, zato ker je globok sneg, pa se bo samo udiral. Tako da bo pa treba tlele gor malo naokol. Aja, se tle zavije, lej. Tle pri meni zavije.
še 150. Sam se pa vleče tlele, ker je ta sneg na poti, pa nič ni shojen. Evo ga vrh. Še mal. Zdaj sva tle kar malo iz poti zavila. Zato, ker je itak povsod isto. Povsod sam takole sneg. In sva raje šla sam direkt gor. Evo. To je to. Zdaj pa eno presenečenje. Samo da se dokopljem do tega. Zdaj pa tle ene makarone skuhala. Evo, zdaj da voda zavre, pa stresava noter makarone. Evo, zdaj vam pa pokažem še, kateri vrhovi so tukaj naokoli. Tale tlele je Krn, potem imamo Triglav, Jalovec, Mangart, pa tukaj v Avstriji je Hohalmšpice, potem pa tukaj Viš, pa Montaž. To sta še, te dva spadata še pod Julijske Alpe, ampak sta v Italiji. Montaž, ta je ta drug najvišji od Julijcev, Viš je pa četrt, po mojem. Zdaj odvisen, no, če še mali Triglav štejemo zraven. A veš, kak je? Triglav, mali Triglav, škrlatica. Ne, Triglav škrlatica, mali Triglav. Ne, v bistvu ne. Triglav, Montaž, Ja. škrlatica, mali Triglav, poj pa Mangart, Ja, sem res. pa Viš, Ja. poj pa Jalovec. Ja, ne, Ne, ven je še vmes. Rokav. Rokav je vmes. Rokav je za 1 meter višji. Ja. Potem imamo pa tukaj še Mali Kanin, Vršič in pa Prestreljenik, za katerim se pa skriva Veliki Kanin. kjer smo pa bili v prejšnjem videu, tako da to si lahko pogledate. Ampak smo šli pa iz italijanske strani gor, tako da je bilo malo težje, kot če bi tukaj šli po slovenski strani. Sva pa v bistvu zelo pozna, ker sva začela hoditi šele tako malo čez 8. Tako da bova verjetno naju bo noč ujela. Ker zdaj bova tukaj na vrhu zihar več kot 1 uro. Zdaj pa poglejmo magar še tole. Kdaj so bili nazadnje tle gor? Trinajsti, 11. To se pa pol niso upisali. Ja, se ni po moje, ker to ni 13.11. to gor. A v Vilah? Ja, vidiš, A? to ni v 13. Ja, ne. Ker zdaj bi pa to 1 mesec, da ni bilo mbenga, to pa ni šans. Ko vam zdaj požrl te makarone. Pa še teli so ta veliki. Bo pol kile še malo za naja. Zdaj je ura 2:30. Zdi se pa, da je 7 zvečer že. Ali pa tako ene 6-5. Ker zdaj pozimi je že v 5 tma. Evo ga, smo pocahnani.
tlele noter. Se drugač, tale rombon je tudi v transverzali. No, v moji knjižci se mi zdi, da imam na izbiro ali visoki kanin ali pa rombon. Na obeh bil pa nikjer štempla dal. Ne, saj sem ga dal na kaninu. Sem ga ga dal na dal. visokem kaninu. Ja. Sem dal na skrivej. Si ne? Nice. Ta je taka gosta. Aha. Evo ga, makaroni so narejeni. V mako pa tune sva dala gor. Se bo čist dober. Evo, kuhala sva jih 1 uro, požrla pa v 5 minutah. Zdaj morava pa vse pospraviti pa čim hitreje dol, da bova imela še čim več svetlobe. Zato, ker sonce gre res hiter dol. Evo ga, takole, k novo, samo da je malo putecan. Dober. Ampak to bo že v redu. Zdaj pa dol. Vsaj za dol je takle sneg dober. Zato, ker se ti lepo noga udre, pa ti v bistvu ublaži korak. Evo ga, nazaj na poti. Tlele sva šla kar direkt dol. Zato, ker pot gre full ke, pa pol nazaj. Jama. Spet ta brezna, ker sem jih snemal že, ker sva šla gor. Zdajle sva na 900 metrov višine, tako da do une trdnave imava še ne 250, poj pa še ene 150 do podna. Tako da sva že kar blizu. Saj tlele je v redu za ponoč hoditi, ker je široka pot, pa nič težkega ni, tako da se da komot prideti. Evo ga, sva prišla nazaj do avta, tako da to je to za danes, pa se ga naslednjič, ajde.